Živijo, moje ime je Robi. Danes vam predstavljam računalniške miške in držalo za kabel znamke Glorious, ki sem dobil v roki od podjetja Mlakom. Pred seboj imam modele mišk D, O-O in držalo Bungee. Modeli se razlikujejo po velikosti in obliki ter najbolj pomembni teži. Vsi trije modeli so ekstremno lahki in sicer O-58 gramov, O-67 gramov in D-68 gramov. Satovost v hiši miške zagotavlja trdnost in udobje, a je hkrati perezno lahka. Luknjaste površine se praktično ne čuti, je pa zelo dobrodošla za ljudi, ki se jim rade potijo roke. Ostale prednosti so ekstremno lahek in upogljiv kabel. Nogice iz teflona zagotavljajo gladko drsenje brez zatikanja po podlogi in nudijo maksimalno življenjsko dobo. Omano stikala, ki zagotavljajo visoko trpežnost do 20 milijonov klikov. Gum za merjenje senzitivnosti za LED indikator na spodnji strani. Za natančnost pa skrbi PixArt senzor 3360. Programska oprema je neobvezna oziroma za več nastavitev in možnosti miške pa je priporočljiva. Omogoča sledeče: spreminjanje funkcij gumbov, dodajanje 3 profilov, DPI zavihek ponuja 6 nastavitev senzitivnosti, za vsako lahko izberete svojo barvo. Lighting zavihek, nastavljanje načina barve in hitrosti osvetlitve. Mouse parameter, nastavitev razdalje za zaznavanje miške pri dvigu. Polling rate, nastavitev kolikokrat bo miška sporočila računalniku o svoji poziciji, npr. 1000 Hz je 1000krat v sekundi. Debounce time, nastavitev zamude klika, da se izognemo dvojnemu kliku. Bungee je najboljša rešitev za upravljanje kabla vaše igralne miške. Pomaga vam bo odpraviti vlečenje kabla, zaradi česar se bo vaša miška počutila brezžično. Opremljen je za nastavljivo roke, ki vam omogoča prilagoditev višine kabla glede na velikosti podloge oziroma površini gibanja miške. Gumijasti sponki omogočate enostavno pritrditev katerikoli debeline kabla. Čiščenje miške je enostavno, uporabite lahko pločevinke s stisnjenim zrakom ali kompresor in bo vaša miška vedno kot nova. Do naslednjič, adijo!